Kot pravijo največji belokranjski predelovalci penin, ki so svoje peneča vina ponudili v pokušino na tradicionalnem decembrskem večeru penin v črnomalski kleti, ljudje vedno pogosteje segajo po peninah v vseh letnih časih. In tako zdaj velja, da Slovenci v povprečju letno spijemo liter in pol penine na osebo. Te mehurčki v vinu so nekaj posebnega. Tako da, ko gledamo te verižice, kako izhajajo iz kozarca, nas očara že vides, potem v ustih nas raznižijo te mehurčki in osveži nas. Pomembno pa je, da penino pravilno postrežemo, pravijo vinari. Ohlajena naj bo med 5 in 8 stopinj Celzija, ponudimo pa jo v visokih, ozkih in pecljatih kozarcih s tankimi stenami, da so mehurčki čim tanjši in čim dlje časa potujejo k višku. Postrežba je ena osnova, da vino da iz sebe to, kar vino ima v sebi. Ponavadi se penine pijejo pred obroki, kajti tele mehurčki spodbudijo borbončite, spodbudijo tek. Vse pogosteje pa se peneča vina, ki harmonično združujejo svežino in eleganco, pijejo tudi ob hrani, predvsem ob sladicah. Pomembno pa je vedeti, da steklenic ne odpiramo s pokom, tako kot so to radi počeli nekdaj. Kultura pitja se je seveda spremenila, tako da penina po nekem bontonu odpiranja oziroma strežbe penin ne bi to pokalo in zamaška je metalo v srab. Bonton tudi pravi, da s kozarci penine ne trkamo, ampak nazdravljamo le s pogledom, vendar je v posebnih priložnostih, kot je novo leto, dovoljen tudi trk.